razumem, zakaj se jezi. Tako je vtihno. Probate to narediti. To se da narediti. In to prve pa dve, tri sekunde, ne, pol bo vedno več in bolj, ko si ti zaveden, ko imaš naenkrat pod kontrolo. Ja, če imaš samo slabe misli. Ja, to ti da slabe misli. Razum ti da slabe misli. On ja. Ločuje. Ja. Ja. Probaj ga kontrolirati. Vse da. Kak? No, vse lepše vidiš. Kaj vidiš lepše? Ja, v naravi, v kjerkoli si. Da te pa mi ne en povej, če dve sekundi leh nič mislil. A že kaj proba to? Kak? Težko. Težko je to. Ja pa vam povem, da se da. Sam greš sebe, se opazuješ in ono vtihne, probate. Ali pa pogledajte, zdaj, ko smo rekli plus, minus, in, kjant, ne? Probaj vdihnet, pa izdihnet. No, probate. Vdihnet, pa delate ten čas, no? Zdaj se pa zadočite, pa zadržite dih. Kaj se je dogodilo? Ste prenehali razmišljati? Probate še enkrat, boste videli, da to gre. In to je ista zadeva, če greš v sebe, se opazuješ, razum utihne. In to zadevo rad delate na vseh ravneh, pri jezi, pohlepu, nadutosti, kaj pa vem, vse te zadeve, ki nas zabavajo, jih le tako umiriš. Tudi joga, ne? Se to je joga. Ja. To je meditacija, to je v bistvu ne joga, joga ni joga, je druga zadeva, ne? To je meditacija. Ne? In meditacija ni nič druga, ko prenehati razmišljati. Nič druga, nič komplicirati, to eni samo komplicirajo tam. In potem tam neki meditirajo pa razmišljajo, kako bo je, ne vem kaj vse, to ni nič. Ne? Poslušaš, ne, poslušaš. Da poslušate, zdaj to, no. Ampak probajte poslušati, ne razmišljati. Ne, pa ne zdaj, meni všeč, pa ne, tuto pa ni lepo, tuto pa lepo, pa ne, ne ločuvati, samo poslušate. Se da lahko poslušati, pa nič razmišljati. Gre, ne? Zdaj pa tak, to ne razmišljati, ne? To morate se non stop zavedati. Ker čez pol ure bodo tam že pozabili. Probate to non stop delati. Non stop se zavedati. Bote vidjeli, bote čez en čas pa bote prišli to nad. Zdaj, če pogledate to razsvetljenje, eni pravijo, ne, se je razsvetljil.